Dan slovenskega športa pri Expanu. Evropski teden mobilnosti v mestni občini Murska Sobota. V rubriki izpostavljeno Ciril Kozar. Spoštovani gledalke in gledalci, dobrodošli v oddaji Dogodki. Mestna občina Murska Sobota, Zavod za kulturo, turizem in šport Murska Sobota in regijska pisarna Olimpijskega komiteja Slovenije, Združenje športnih zvez so na dan športa, ki ga v Sloveniji obeležujemo 23. septembra, organizirali številne aktivnosti v okolici paviljona Expano. Namen prireditve, ki se je odvijala v okolici paviljona Expano in ob Sobotškem jezeru, je bilo promoviranje zdravega načina življenja in predstavitev prostočasnih dejavnosti ob Sobotškem jezeru v okolici paviljona Expano ter predstavitev najrazličnejših možnih športnih rekreacij. Danes je dejansko praznik športa, državni praznik, ki je namenjen športnikom, vsem športnim uspehom, ki je Slovenija v zadnjem času na zadnji ima ogromno. Če vzamemo velikost države in število prebivalcev, pa pogledamo medalje, velike bi pravo rezultate, ki jih dosegamo v zadnjih časih, je to izjemno. Namen praznika športa je dejansko počastitev tih rezultatov in športa kot pomembne panoge življenjskega sloga zdravja in vse to, kaj gre skupaj. Mestna občina Murska Sobota, Zavod za kulturo, turizem in šport Murska Sobota in regijska pisarna Olimpijskega komiteja Slovenije, Združenje športnih zvez so prireditev Dan športa organizirali že petič. Je se lokalna športna društva pokažejo, omogočijo občanom, občankam, tudi osnovnošolcem, srednjošolcem, da se udejstvujejo v 14 športnih disciplinah to leto. Vedno menjavljamo, vedno osvežimo zadevu, tako ko pogledate zadovoljne obraze tih otrok, mislim, da je vsema jasno, zakaj se gre. Mislim, da je ogromno pozitivne energije, kar je najbolj pomembno, pa tudi gibanje kot takšo. Zdaj v zadnje čase smo resen prišli v situacijo, da so otroci izpostavljeni vsi drugim aktivnostim, ampak dejansko bi pa mogli več gibanja vnesti v svoje življenje, to se vsi strinjajo, tudi stroka, tako da i mi omogočamo na ta način en den v življenju, da provedejo tukaj na športnih igriščih igra, zabava, pozitivna energija. Dan slovenskega športa je državni praznik, ki se v Republiki Sloveniji praznuje 23. septembra. Praznik je bil uveden leta 2020 na pobudo Olimpijskega komiteja Slovenije in ni dela prost dan. Datum je bil izbran kot obletnica 23. septembra 2000, kot obletnica, ko je ob zmagi veslačev Iztoka Čopa in Luke Špika ter strelca Rajmona Debevca na poletnih olimpijskih igrah v Sidneju prvič zaigrala slovenska himna Zdravljica. O prireditvi ob dnevu športa Peter Jutršnik. En lep dan je danes, festival športa, dan športa. Predvsem se učenci, ki smo zdaj tukaj, spoznajo določene stvari, ki jih mi pri urah športne zvode seveda ne izvajamo, ker imamo niti prostora, niti vseh zadev. Tako da je lepa, lepa prireditev, pa to bi moglo biti skoraj vsak dan, da bi se lahko rekreirali. Tako da z naše strani pozdravljam take stvari. Šport je za Petra Jutršnika, učitelja športa za mlade in starejše, velikega pomena. Z mojega vidika je najpomembnejši, ker kak, ne vem, če sledite raziskavam, se je gibalna sposobnosti in pa so se zelo, zelo znižile v zadnjih letih, tako da bi moglo biti športa v šolah še več, kot ga je zdaj seveda v rednem delu šole, ne nekaj interesne pa tako dalje. Je pa seveda šport pomemben za ne vrhunski, rekreativni, za ohranjanje zdravja, gibljivosti in tako naprej. Ne. V vsakem primeru zelo priporočljivo. Ne. Katera prostočasna gibanja in prehrano priporoča Jutršnik pa v nadaljevanju? Ja, čim več aerobnih dejavnosti, tek, kolesarjenje, nordijska hoja, plavanje, to so te osnovni športi nekaj malega dela, fitnesa, uteži, pa če bi to delali, bi bili vsi ok. Zdaj, nekdo, ki se ukvarja športom, seveda ima uravnoteženo prehrano, da seveda ohranješ neko telo, da se ne zrediš in tako naprej. V vsakem primeru vsega mora biti pomalo. Ne? Zdaj pa eni pretiravajo z nekimi dietami, kot je uravnoteženo prehrano, dosti gibanja, pa bi bili vsi bolj zdravi.
Na dogodku se je predstavilo podjetje Panex Fun. Benjamin Skakač, direktor podjetja. Ne, slej, ko obiskovalci sprobajo isti ciljati, streljati malo z različnimi paintball markerji, eni so za otroke, eni so za odrasle. Potem lejko probajo streljanje z lokino tarče in to so posebne puščice penaste, ki tudi so namenjene za eno igro podobno paintballi, pravi se archery tag. Te še lejko sprobajo disc golf, se pravi frisbije, meče v posebne košare. Lejko se malo pelajo po kamešnici z rafton, ker je bolj stabilen, sicer namenjen za divje vodo, ampak za učenje pa tak za začetne občutke je pa ti fajn sprobati zadevo. Pozneje je še potil kakšen kanu pa kajak na voljo, tak da. Po besedah Skakača je šport za mlade ljudi velikega pomena, kajti v današnjem času je opaziti majhen delež športno aktivnih otrok. Vidimo, ko se vseeno malo več to mi namenja pozornosti in tudi v šolstvu vidim, da imamo zdaj izbirne predmete za športu, neobvezne, tudi en rap se uvaja, tako da čim več športa že tudi v šoli. V Murski imamo vresno bogati zbor društev pa vsega, tako je na voljo vse, ampak še stalno mislimo, da bi več otrok moglo se več gibati predvsem. V mestni občini Murska Sobota so se že 23-tič zapored pridružili pobudi Evropskemu tednu mobilnosti in Evropskemu dnevu brez avtomobila, ki so ga izvedli na drevoredu Martina Lutra. Evropski teden mobilnosti je tradicionalna mednarodna pobuda, ki lokalne skupnosti spodbuja k izvajanju in promoviranju trajnostnih ukrepov v prometnem upravljanju, ki spreminjajo potovalne navade. Tako so se tudi letos v mestni občini Murska Sobota že 23-tič zapored pridružili Evropskemu tednu mobilnosti in Evropskemu dnevu brez avtomobila, ki so ga izvedli na drevoredu Martina Lutra. Na ta dogodek gledamo pozitivno, kajti vemo, da nas pestijo globalne težave na področju globalnega segrevanja tako naprej, zato je spodbujanje ljudi, da uporabljajo kolesa, hodijo peš, zelo pomembno, pa poleg tega, da naredimo nekaj dobrega za planet, naredimo tudi nekaj dobrega zase. V mestni občini se zavedajo pomena trajnostne mobilnosti, tako se je v zadnjih 23 letih na področju prometa in urejanja prostora v občini marsikaj spremenilo. Ja, zagotovo se je spremenilo marsikaj, infrastruktura je bila posodobljena, je vedno bolj prijazna za kolesarje in pešce. Mislim, da se je v tem času tudi spremenila ozaveščenost ljudi, ki se zavedajo pomena gibanja in ta dogodek bomo na taki ravni in na tak način nadaljevali še v prihodnjih letih. Mestna občina Murska Sobota za izdelavo občinske celostne prometne strategije sledi skupnim evropskim trendom in usmeritvam na področju urejanja prometa in mobilnosti. Naše podjetje, podjetje Lineal iz Maribora, v bistvu v sodelovanju z mestno občino Murska Sobota izdeluje občinsko celostno prometno strategijo. Gre za, bom rekel, strateški dokument, s katerim občina uriše neko zaporedje izvajanja ukrepov za naslednjih 7 let s poudarkom na zagotavljanju ustreznih pogojev za hojo, kolesarjenje, za, bom rekel, bolj atraktivno in aktivno uporabo storitev javnega prevoza in pa na nek način tudi na optimizaciji samega mirujočega prometa. Občinska celostna prometna strategija ni nekaj novega, kar se dogaja v občini, namreč občina je že leta 2017 sprejela prvo celostno prometno strategijo in seveda v skladu z zakonom o celostnem prometnem načrtovanju se to vrstne strategije morajo obnavljati na vsakih 7 let. Poudarek seveda bo na trajnostni mobilnosti, se pravi, da se v občini nadaljuje, bom rekel, dograjevanje omrežja kolesarskih in peš povezav, na iskanju nekih optimiziranih rešitev za izboljšanje javnega mestnega prevoza in pa, bom rekel, na bolj učinkovitem upravljanju z mirujočim prometom. Teden mobilnosti je po besedah Mesariča pomembna aktivnost, ki vsako leto občine spodbuja k ureditvi njihovih javnih prostorov. Ljudje, občani, občanke v bistvu dobijo tudi nek pogled, kaj se da s prostorom narediti. Vse se začne, bom rekel, in tudi konča pri promociji. Vsi vemo, da uporaba osebnega vozila je prevladujoči tip na vseh poteh, tudi po nakupih, tudi po, bom rekel, vsakdanjih kratkotrajnih potovanjih, na, bom rekel, čist nekaj kratkih poteh in seveda je teden mobilnosti idealna priložnost, da ljudi, bom rekel, o tem ozaveščamo, predvsem začeti pri otrocih, ki se seveda nek
nek naš naslednik, naslednja generacija in seveda, da oni prenesejo neke svoja prepričanja naprej, to, kar mogoče smo mi pozabili v preteklosti in seveda nadaljujejo uspešno zgodbo tudi na tem področju. O Evropskem tednu mobilnosti Matej Bukovec, višji svetovalec za področje cestnega prometa. Kot vsako leto je v tednu od 16. do 22. septembra vse evropska pobuda Evropski teden mobilnosti. Evropski teden mobilnosti ima smisel, da ozavešča vse udeležence v prostoru v zvezi z zdravimi načini potovanja, v zvezi z uporabo trajnostnih oblik načina potovanja in tako potem posledično tudi vpliva na neko bolj zdravo okolje in tudi na prostor, katerega imamo radi in v katerem želimo živeti in se seveda tudi udejstvovati. Mestna občina Murska Sobota je v tej slovenski pobudi že od samega začetka. To pomeni, da smo že letos 23. pridruženi Evropskemu tednu mobilnosti. Bomo pa v naši občini obeležili Evropski teden mobilnosti z naslednjimi dogodki. 3 dni bomo imeli popravljalnico koles, to pomeni, da se pač lahko vsi obiskovalci popravljalnice zastonj servisirajo kolo, nadomestni deli seveda niso vključeni v to storitev. Dan brez avtomobila, ki se pravkar dogaja na drevo redu Martina Lutra, je v bistvu neki sklepni dogodek, na kateri so vabljeni vse osnovne šole, katere se tega dogodka udeležijo seveda za kolesi. V mestnem parku bomo imeli gledališko predstavo za prvo triado osnovne šole in za vrčevske otroke. Zadnji dan dogodka bo pa v soboto na Slovenski ulici, kjer bomo imeli zadnjič popravljalnico koles. Poleg popravljalnice koles pa bo še simulator prevračanja. To se nam zdi tudi neka takšna zelo, zelo vredna stvar, predvsem z področja preventive v cestnem prometu. Evropski teden mobilnosti se lahko po besedah Bukovca v mestni občini Murska Sobota obeleži kot preskok na področju infrastrukturnega urejanja prostora. Kot lahko tudi sami opažamo, na skladu tudi z trendom vseh evropskih politik, pa tudi vseh politik zahodnih držav, mesta oziroma stroga središča mest postajajo vedno bolj privlačna pešcem, kolesarjem, po drugi strani pa se omejuje motorni promet, ki ima kar nekaj negativnih vplivov. Kot se lahko tudi pač vidi v sami mestni občini, tudi v primestnih naseljih, se kar konkretno pa pospešeno izvaja kolesarska infrastruktura, tako da tukaj mestna občina zelo, zelo sovpada z glavnimi cilji, ki so v Evropskem tednu mobilnosti. Ekipa Pisani mehurčki iz Murske Sobote je v okviru Evropskega tedna mobilnosti za otroke pripravila pester program. Petra Lopert. Danes, ob tem posebnem dogodku, ki ga organizira občina, smo pripravili veliko delavnic za otroke. Na začetku imajo poligon, kjer se preizkušajo v različnih ovirah, katere lahko na poti prinese, tudi da slabše vidimo, ena mreža je spletena, tako. Potem imamo likovne delavnice, v kateri narišejo svojo pot do šole in potem imamo igro spomin, kjer prepoznavajo različne prometne znake, se pravi vse je vezano na promet. Potem pa imamo še izdelavo, se pravi ustvarjalno delavnico, kjer izdelujejo semafori na avtomobile. Že takoj ob začetku je pozdravilo veliko skupina otrok, tako da so jo udeležili veliko osnovnošolcev, kateri z veseljem pristopijo k delavnicam. Dodatna delavnica je še na drugi strani, kjer imamo tudi poslikava obraza. V mestnem parku Grajska ploščad se je v okviru Evropskega tedna mobilnosti odvijala gledališka predstava, v izvedbi osnovne šole Center Gustava Šilika Maribor pa se je odvijala predstava z naslovom Zaljubljeni semafor. V studiju smo povabili Cirila Kozara, ki je prejel naziv častnega občana občine Gorni Petrovci za njegovo vsestransko delo na kulturnem področju.
Kozar je svojim delom zaslužen za prepoznavnost Petrovske občine širom po Sloveniji in v tujini. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. V naš studio smo danes povabili gospoda Cirila Kozara, častnega občana občine Gornji Petrovci. Gospod Ciril Kozar, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Najprej iskrene čestitke ob tako zavidljivem častnem naslovu, kot je častni občan občine Gornji Petrovci. Hvala lepo. Pred kratkim ste torej prejeli naziv častni občan občine Gornji Petrovci. Ali ste pričakovali, da vas okronajo s tako zavidljivim nazivom, kot je častni občan, in kako se počutite danes kot častni občan? Torej, pričakoval vsekakor nisem. Niti nisem razmišljal o tem, koga bodo izbrali, če bodo koga izbrali, ker to mene zanima, me dosti drugih stvari bolj zanima. Sedaj seveda človeku to godi. Najbolj to, da vidijo, da nekaj delaš, ne sam naziv, ampak to spoznanje, da vidijo tvoje delo. Zaslužni ste tudi za prepoznavnost Petrovske občine, torej širom po Sloveniji in tudi v tujini. Ste voditelj Škofijskega odbora za ljudsko petje, tudi pri Škofiji Murska Sobota. Malce nam povejte o vašem delovanju v tej škofiji. Ja, v tem odboru torej skrbim za razvijanje oziroma za samo ljudsko, cerkveno ljudsko petje. Škofija ima dosti odborov in vsak skrbi za nekaj oziroma je odgovoren za določeno stvar in mene so pač povabili, če bi pri tem sodeloval in z veseljem pomagam pri tem. To se pravi, pripravljamo neke koncerte, ki so namenjene cerkvenemu ljudskemu petju in na splošno v tej smeri delamo, se pravi, za poživitev cerkvenega ljudskega petja, ne zborovskega, tistega ljudskega, ko ljudje radi pojejo. Napisali ste tudi monografijo z naslovom Boreča vas pod zavetjem Svete Ane. O čem govori ta monografija? Ja, ta monografija je nastala, se pravi, načrtno. Nekaj časa sem že imel v mislih, da bi pač sestavil to monografijo, potem, ko sem že ono prejšnjo. In sem slučajno zasledil leta 2021, da je bila cerkev, ta se pravi Sveta Ana v Boreči, zgrajena 1521. leta in je gledam ta datum, je pa to je zdaj točno 500 let, se pravi, zelo, zelo lepa obletnica in sem se v tistem trenutku takoj odločil, da je to treba ravno sedaj ob tej priložnosti narediti. Razen pisanja se ukvarjate tudi z glasbo, na kulturnem področju ste tudi se povezujete z porabskimi Slovenci. Od leta 2011 ste tudi zborovodja njihovega pevskega zbora, torej mešanega pevskega zbora Avgusta Pavla Zveze Slovencev Gornji Selnik. Zakaj torej ta povezava med porabskimi Slovenci? Ja, ta povezava je seveda zgodovinska. Mi smo dolgo časa bili en prostor, se pravi, današnje Prekmurje in Porabje je bilo enotno področje, seveda pod Madžarsko. In naša vas je spadala pod župnijo Gornji Selnik, dokler ni nastala nova meja. Takrat se ta vez pretrgala, ampak neke vezi so pa vseeno ostale, ljudje, starejši ljudje so se še spominjali, so pripovedovali od marsičem, ne, tudi sorodniki so bili z obe strani pomešani. Tako da, takoj ko se je odprla meja, sem se seveda z veseljem rad udeleževal raznih prireditev tam, tudi sicer sem hodil dosti čez, tako da smo se nekako potem spoznali in so me potem kar hitro povabili, ne kot zborovodja, ampak kot organista, ki sem že nekaj let prej sodeloval z njimi pri raznih nastopih.
Napisali ste tudi porabske pesmarice. Zakaj ste jih napisali, o čem govorijo in kaj je namen teh porabskih pesmaric? Ja, te pesmarice, oziroma kar nekaj jih je, tri, so ravno zato nastale, ker sem slišal dosti lepih starih cerkvenih pesmi, ki pa so bile sicer zapisane samo besedilo, melodija pa ne. In mnogo pesmi se je pri nas, na naši strani, ko so naši ljudje isto znali te pesmi, se je pozabilo. In da se ne bi to zgodilo še tam, sem potem zahajal čez in pač snemal pesmi in doma zapisoval. In sem potem videl, da bi bilo škoda, da bi sem tak bilo na listih napisano, sem potem pač tam predlagal, če bi oni to sprejeli, da bi pač šli v ta projekt, da bi pač natisnili pesmarice. In so bili zelo veseli in tudi še danes vidim, da uporabljajo te pesmarice. Če se vrnemo nazaj na zbor Mešanega pevskega zbora Avgusta Pavla, kako je potem sestavljen program tega zbora? Iz katerih pesmi? Ja, zbor ima kar širok repertoar, se pravi običajne te zborovske pesmi, ki jih večina zborov poje, pojemo tudi mi. Poleg tega pojemo dosti porabskih, se pravi priredb za mešani zbor. To se vedno trudim, da more biti vedno to prisotno, ker mi smo tako rekoč skoraj edini zbor, ki to poje. Se pravi v narečju. Sam sem tudi nekaj priredb dodal, ravno z tega vidika, da potem, če zbor poje, potem jih širša množica sliši. Imate v načrtu še napisati kakšno literarno delo, kakšno pesmarico? Načrtu je dosti, samo vse enkrat ne gre. Vse to udejstvovanje pri Mešanem pevskem zboru, pa potem tudi domačem kraju, s kateri se z glasbo tudi doma ukvarjamo, na večjih področjih mi vzame kar precej časa, tako da trenutno ne delam v tej smeri, ampak imam pa željo vsekakor. Kaj pa imate tudi mogoče v namenu, v načrtu napisati kakšno porabsko pesem? Porabsko pesem, besedilo mislim? Se, torej v narečju. Ja, eno sem že napisal pred leti, tako se mi je nekako zdelo ravno v tistem, ko so začeli postavljati spomenike po vaseh, vsem tistim mnogim porabcem, ki so odšli, ravno tako kot tudi Prekmurci, v Ameriko pa razne kraje, in so si vedno želeli priti domov, pa niso mogli. In potem so tistim postavili spomenik, se pravi tistim, katerim doma samo ven zvonijo. In to sem gledal in sem je potem nekako taka misel porodila in sem napisal pač eno pesem v narečju. Je pa težko pisati v narečju, to ne gre glih tako, kako bi si kdo mislil. Bili ste tudi zborovodja moškega kvarteta Martinje? Tako je. Kvartet, ki je nastal leta 1991, takrat, ko so se začele odpirati meje, vse je bilo nekako pozitivno nastrojeno in smo se pač potem zbrali trije bratje in še eden pač pevec iz vasi in smo začeli prepevati štiri glasno, po notah seveda, in smo potem kar lepo peli, moram, če tako gledam zdaj nazaj, zelo kvalitetno, izdali CD in kaseto in potem zaradi glasovnih zmožnosti oziroma problemov smo pač po malo več kot 20 letih smo potem žal prenehali peti. Gospod Ciril Kozar, hvala vam za vaš obisk v našem studiju in vse lepo na nadaljni vaši poti. Gledalke in gledalci, hvala tudi vam, da ste nas spremljali. Lepo se imejte in lep pozdrav.
Spoštovani in spoštovani, to je bilo vse v tokratnih dogodkih.